Thank you.
To je bil zbor in kmečki ples iz opere Eugen Onegin Petra Iliča Čajkovskega. Predtem smo slišali jutranjo zarjo nad reko Moskvo, preludij k operi Hovanščina Modesta Petroviča Musorgskega. Zdaj pa sta na vrsti odlomka Julija kot deklica in ples Vitezov iz baleta Romeo in Julija,
Sergeja Prokofjeva. Tragična ljubezenska zgodba Williama Shakespearea je navdihnila številne avtorje, med katerimi moramo vsekakor izpostaviti Čajkovskega, umetnini Petra Iliča Čajkovskega in Sergeja Prokofjeva. Fantazijske uverture Čajkovskega tokrat ni na sporedu, zato pa sta dva kratka orkestrska stavka iz baleta Sergeja Prokofjeva. Nesmrtno ljubezensko zgodbo o Romeo in Juliji je Prokofjev opremil slikovito, ponekod humorno začinjeno glasbo. Prav takšna sta odlomka Julija kot deklica in Ples vitezov, ki jo bomo pravkar tudi slišali. Thank you.
Slišali smo odlomka Julija kot deklica in ples vitezov iz baleta Romeo in Julija Sergeja Prokofjeva. Orkester Slovenske filharmonije vodi Filip von Steinmetter. Pred nami pa so, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, že variacije na rokokoljsko temo za violončelo in orkester opus 33 Petra Iliča Čajkovskega, v katerih se bo kot solist predstavil violončelist Sebastian Bertoncel. Čajkovski je navdih in zgled za svojo ustvarjalnost med drugim našel tudi v glasbi Wolfganga Amadeusa Mozarta. Njegovo glasbo je visoko cenil, Mozartov vpliv pa lahko najjasneje opazimo v orkesterski suiti številka 4 z vzdevkom Mozartijana in variacijah na rokokojsko temo. Čajkovski je v variacijah solistični part namenil violončelu, orkesterska zasedba pa je po zgledu orkestra iz Mozartovega časa manjša od romantičnega orkestra in v njej ni ne trobent, ne tolkal. Kljub naslovu pa si Čajkovski teme ni izposodil od kakega rokokojskega skladatelja, temveč je ustvaril svojo lastno temo v slogu glasbe poznega 18. stoletja. Osrednji solist današnjega novoletnega koncerta filharmonikov bo mladi violončelist Sebastian Bertoncel, ki je študiral pri Milošu Mlejniku na Konzervatoriju za balet in glasbo Ljubljana in na Akademiji za glasbo v Ljubljani, od leta 2016 pa je študent Erika Bronzija na Salzburškem Mozarteumu. Nastopal je na koncertih Glasbene mladine Ljubljanske, Glasbene mladine Slovenije, festivalov Lent, Med zvoki krajev, Sarajevski glasbeni večeri in Slovint, pa tudi v dvorani Dunajskega glasbenega združenja. In tule je že na odru Cankarjevega doma. Pred nami torej variacije na rokokojsko temo opus 33 Petra Iliča Čajkovskega. Poslušajmo. Thank you.
Thank you.
Poslušali smo variacije na rokopojsko temo za violončelo in orkester opus 33 Petra Iliča Čajkovskega. Solist je bil violončelist Sebastian Bertoncelj, spremljal ga je orkester Slovenske filharmonije pod vodstvom Filipa von Steininkerja. Še besedo in dve o nocojšnjem solistu Sebastianu Bertoncelju. Sodeloval je z orkestri Akademije za glasbo v Ljubljani, Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana, RTV Slovenija in Slovenske filharmonije, pod taktirko Nenada Firšta, Tomaža Habeta in Ša Dvoržaka, Simona Dvoržaka in Lorisa Boltolinija. Izvedel in posnel je dela Sergeja Rahmaninova, Jozefa Haydna, Antonija Vivaldija, Dmitrija Šostakoviča, Dmitrija Kavaljevskega in Ernesta Blocha. No, kot komorni glasbenik je sodeloval z umetniki, kot so Miloš Mlejnik, Boštjan Lipovšek, Vonži Kim Ozin, Johannes Kropfič, Wolfgang David in Klaus Metzl. Je pa tudi štipendist Mednarodne akademije v Lichtensteinu. Za svoje dosežke je prejel Škrjančevo nagrado Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana. To je bilo leta 2011. Občinstvu v Galusov dvorani pa bo poklonil tudi dodatek. Johann Sebastian Bach, Sarabande in suite številka 3 v C-duru. Kot ste lahko slišali, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, je Sebastian Bertoncelj zaigral Bachovo Sarabando in suite za violončelo solo številka 3 v C-duru.
Tako, dragi poslušalke in poslušalci, prvi del novoletnega koncerta Slovenske filharmonije je tako končan. Čez približno 20 minut vas bomo povabili k spremljanju drugega dela, ko bomo nadaljevali z glasbo ruskih skladateljev. Vabimo vas, da ostanete v naši družbi tudi med odmorom. V odmoru pa poslušajte delo Sergeja Rahmaninova. Variacije na Korelijevo temo bo zaigral Vladimir Aškenazi.
Takole je Vladimir Aškenazi zaigral variacije na Koreljevo temo Sergeja Rahmaninova. Gordon Fergus Thompson bo zdaj zaigral še imprompti a la mazur v Fismolu op. 7 številka 2 Aleksandra Skrjabina. Spoštovani, znova lepo pozdravljeni iz Galusove dvorane Cankarjevega doma, kjer se bo čez nekaj trenutkov začel drugi del novoletnega koncerta Slovenske filharmonije. V njem bomo slišali dela Mihaela Glinke, Igorja Stravinskega, Petra Iliča Čajkovskega in Sergeja Rahmaninova. Najprej bomo slišali uverturo k operi Ruslan in Ljudmila Mihaela Glinke. Glinka danes velja za prvega ruskega skladatelja, ki je v prvi polovici 19. stoletja dosegal širšo veljavo tako doma kot tudi zunaj meja svoje lastne države. Med svojim obiskom v Italiji se je seznanil s tamkajšnjo klasično kulturo in glasbo, pa tudi številnimi umetniki, med njimi z Mendelsonom in Berliozom. Po prvotnem navdušenju nad Italijo ga je prevzelo domotožje, in začutil je potrebo po tem, da ruski glasbi da tisto, kar sta italijanski, Donizetti in Bellini. Glinka je posegal po folklornih glasbenih prvinah in tematiki in tako postal prvi predstavnik novega nacionalnega sloga, ki se prav posebej kaže v operi Ruslan in Ljudmila iz leta 1842. V operi je črpal vsebino iz istoimenske pesmi Aleksandra Puškina, ki podobno kot Glinka stoji na začetku razvoja velike sodobne ruske umetnosti. Poslušajmo torej uverturo k operi Ruslan in Ljudmila Mihaela Glinke.
je bila uvertura k operi Rusljan in Ljudmila Mihajla Glinke iz vidbi orkestra Slovenske filharmonije pod vodstvom Filipa von Steinmeierja. Zdaj pa sledi Pade D iz druge slike baleta Apolon ljubimec mus Igorja Stravinskega.
Slišali smo polonizo iz opere Eugenij Onegin Petra Iliča Čajkovskega, predtem pa KDD iz baleta Apolon, ljubljenec mus Igorja Stravinskega. Pred nami pa je, spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, zborovska točka. Zbor Slovenske filharmonije smo danes že slišali v dveh odlomkih iz opere Eugenij Onegin Petra Iliča Čajkovskega. Zdaj pa bo zapel še spev V tvojem kraljestvu iz liturgije svetega Janeza Zlatousta Sergeja Rahmaninova. Gre za monumentalno uglasbitev pravoslavnega bogoslužja, ki jo je vrh Ruske pravoslavne cerkve ob nastanku leta 1910 zavrnil zaradi modernističnega duha in prepovedal uporabo pri bogoslužjih. Delo je za več desetletij utonilo v pozabo in veljalo za izgubljeno, vse dokler niso v 80-ih letih v nekem newyorškem samostanu našli posamezne dele in rekonstruirali celoto. Ta danes velja za enega od biserov sakralne glasbe, saj se je Rahmaninov pri skladanju oprl na značilnosti ruske pravoslavne večglasne cerkvene glasbe in jih prepletel s sodobnimi glasbenimi prvinami. Poslušajmo torej spev V tvojem kraljestvu iz liturgije svetega Janeza Zlatousta Sergeja Rahmaninova. Zbor Slovenske filharmonije bo vodil Filip von Steinlicker.
Slišali smo spev V tvojem kraljestvu iz liturgije svetega Janeza Zlatousta Sergeja Rahmaninova, ki je zbor Slovenske filharmonije, dirigiral je Filip von Steinecker. In tako smo prišli do sklepne točke uradnega dela sporeda novoletnega koncerta Slovenske filharmonije, ki je bil tokrat v celoti v znamenju glasbe ruskih skladateljev. Danes smo že slišali nekaj glasbenih drobcev Petra Iliča Čajkovskega, za konec nocojšnjega koncerta pa bomo slišali še tri odlomke iz njegovega baleta Trnulčica, Uvod, Panoramo in pa Valček. Čajkovski je ustvaril tri balete, Labodje jezero, Hrestača in Trnulčico. Izvirni scenarij za zadnjega je na podlagi pravljice Spiše lepotica v gozdu Šarla Peroja, sicer različice starejše ljudske pravljice, ki sta jo dobro stoletje za Perojem zapisala tudi brata Grimm, sestavil Ivan Vsevološki, direktor kraljevih gledališč v Sankt Peterburgu. Poslušajmo delo.
Thank you.
Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, takole je izvenilo zadnje delo sporeda novoletnega koncerta orkestra in zbora Slovenske filharmonije. Odlomki iz baleta Trnulčica Petra Iliča Čajkovskega. Orkester Slovenske filharmonije je vodil Filip von Steinecker. Filip von Steinecker, nocojšnji dirigent, je svojo dirigentsko pot začel kot asistent sra Johna Eliota Gardinerja pri revolucionarnem in romantičnem orkestru ter asistent Claudia Abada pri Mahlerjevem komornem orkestru. Steinecker posega po raznovrstnem repertoarju z enako prepričljivostjo, poglobljenostjo in razumevanjem interpretira tako glasbo nemške romantike, dunajskega klasicizma, kot tudi druge dunajske šole ali baroka. Od leta 2010 vodi orkester Kamerata Salzburg, orkester Padove in Belečije ter številne druge severnoitalijanske orkestre. Kot violončelist je bil član nemškega narodnega mladinskega orkestra in mladinskega orkestra Gustava Mahlerja, prav tako je igral z angliškimi baročnimi solisti, dunajskimi filharmoniki in dunajsko mestno opero. Tule je ponovno na odru pred občinstvom zbranim v Borusovi dvorani Cankarjevega doma. Takole je izvenel dodatek, to je bila koračnica iz opere Zaljubljen v tri oranže Sergeja Prokofjeva. Aplavz za izvedbo in dirigent ponovno na odru pred občinstvom v Borusovi dvorani Cankarjevega doma.
Tako pri izvedbi drugega dodatka se je orkestru Slovenske filharmonije na odru pridružil še zbor Slovenske filharmonije. Slišali pa smo valček iz opere Jevgenij Onegin Petra Iliča Čajkovskega. Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, na veliki koncert Slovenske filharmonije, na katerem so nastopili zbor in orkester Slovenske filharmonije, dirigent Filip von Steinecker ter solist, violončelist Sebastian Bertoncelj je tako končan. Nekaj podatkov o nocojšnjem programu smo vzeli iz koncertnega lista, ki ga je pripravil Tomaš Držeda. Tokratni neposredni prenos pa očitno še ni končano. Tako, in to je bilo res zadnje delo nocojšnjega koncerta, to je bil Kantan iz opereto Orfej v podzemlju Žaka Offenbacha. In če nadaljujem tam, kjer sem ostal, tokratni neposredni prenos iz Galusove dvorane Cankarjevega doma smo pripravili glasbeni producent Matjaž Prah, tonska mojstrica Alex Pirkmajer-Pinko, asistenta Peter Kriš in Gašper Vodlan, urednik prenosa Mihael Kozjek in Aleksandar Bolja. Od vas se poslavljamo željami, da bi bilo leto 2018 polno zdravja, sreče, osebnih uspehov, ljubezni in seveda dobre glasbe. Želimo vam lep, prijeten in miren večer še naprej.